Ste kitarist in želite snemati doma? Moje ime je Žiga iz Music Maxa in danes vam bom predstavil super napravco, namenjeno predvsem za kitariste. To je AXE I. Zakaj je namenjena za kitariste? Zaradi tega, ker vključuje veliko funkcij, katere niso značilne pri večini zvočnih kartic. Je dvokanalna zvočna kartica. To pomeni, da lahko snemate dve kitari naenkrat ali bas in kitaro naenkrat. Poleg prvega vtiča je Z-tone gumb. Z-tone gumb omogoča nastavitev impedance na kitari. To se pozna pri občutka igranja, ko igrate s programi, kot so Guitar Rig ali Amplitude. Pod Z-tone gumbom najdemo preklop med aktivno in pasivno kitaro. Imamo tudi preklop med J-Fed in Pure zvokom, kateri naredi razliko pri visokih tonih in doda malo high-end sparka. Naslednja funkcija, katera je pomembna kitaristom, je ugrajen oglaševalec. Ta oglaševalec je točen in responziven. Nič več clip-on tunerjev in oglaševalcev na telefonu. Če nadaljujemo proti desni strani, imamo monitor gumb. Ta gumb dodeljuje razmerje med našim čistim signalom in signalom iz programske opreme. Torej, deluje kot nek blend gumb. Zraven je tudi vhod za slušalke, kateri ima lasten gumb za glasnost. In nazadnje, ima vhod za ojačevalec. Verjetno se sprašujete, čemu to služi. In, da vam povem, to je ugrajena reamp škatlica. Reamp škatlice ponavadi stanejo tam 100 evrov, medtem, ko ima AXE to že ugrajeno. Zdaj, če obrnemo naš X na drugo stran, imamo MIDI in-out, štirkat line-out, imamo tudi možnost priklopa mikrofona in imamo external control, kar nam omogoča, da lahko povežemo katerikoli expression pedal in z njim reguliramo efekte, kot so whammy ali wah-wah pedal preko guitar riga ali amplituba. AXE je povezljiv tako z Windows kot Mac računalniki. Poveže se z USB kablom. Potrebujete tudi dodatno 9-voltno napajanje, katero je priloženo. Poleg zvočne kartice je v programu še obilo programske opreme, ki naredi snemanje veliko lažje. Če si želiš nove zvočne kartice, nas obišči na www.musicmax.si.